V novi trgovini Mister Pet v Škofji Loki pa smo srečali športnico Manco Notar, ki osvaja najboljša mesta na tekmah po celem svetu v supanju in skupaj z njo izbrali hrano za njeno psičko Maliko. O, Maliko, daj, kaj smo v trgovini. O, lejo. Lejo. Ja. Ja. O! No, greva zdaj naprej, pet. Dobar dan. Živjo. Kako vam lahko pomagam? Ja, mi da bi pa v bistvu eno hrano za mojo psičko Maliko, pa se ne znava odločiti, ker je res tako izbire. Aha, a ima psička kakšne posebne omejitve, kakšno alergijo? Pa ne, načeloma nima, samo včasih ima kdaj probleme z vetrovi. Aha, dobro, to ni nič tacka. Veliko kužkov ima take težave, lahko da je intolerantna na kakšno vrsto žitaric. Sta mogoče poskusile že s hladno stiskano hrano? O ne, to je pa nekaj novega verjetno, ne? Ja, bom kar za mano stopta, bom pokazala. No, greva pogledati. Evo, takole. Tukaj imamo pa hladno stiskano hrano. Že samo ime hladno stiskana hrana pove, da je v bistvu drugačen postopek od obdelave. Obdelana je pod nižjo temperaturo do maksimalno 47 stopinj, tako da se ohranijo vsi naravni minerali in vitamini. Zanimiv sam, a to bolj pomeni, da mora ona dobiti, ne vem, večjo ali pa manjšo dozo teh peletov? Ne, sploh ne. V bistvu dnevna merilna doza je 1,2% telesne teže. Peletki so v bistvu zelo stisneni, tako da je manjša dozica. Ok, super. Boš probala Maliko? Evo, takole. Bom dala en tester, da lahko sprobata. Je dober. Sedi. Evo, super. Daš petko. Daj, high five Maliko. Tako, super. Bravo. Očitno so ji všeč. Ja, verjetno narezo, bo kar vzela eno veliko vrečo, ne Maliko. Za velike kužka. Ja. Evo, takole. Super. No, gremo. Maliko, pejdi, hop. No, super, tole bo zele za naprej, pa še imate kakšne druge okuse tudi? Za enkrat imamo samo okus tale piščanec, je 100% piščanca. Piščanci so iz proste reje, tako da je hrana res naravna. Ima pa hrana dodane še vampe in jajca, da je še bolj ješča. Kar je kužkom še posebej všeč. No, super. Evo, takole vama bom dala še en merilni lonček, da si lahko pogledate doma doziranje. Pa še letakac. Sem slišala, da greš spet na eno tekmo, boš lahko, evo, na avionu si malo prebrala v hrani. Ok. Takole, še poračunava. Kartica Mister Pet bi bila? Ja, imam. Evo, takole. Super, hvala. Takole vama dam še naš mesečen letak, si lahko še malo prebereta. Evo, takole, če sta pa za 100% naravno hrano, imate pa tlele še priboljške, so iz 100% mesa, različni okusi. No, super, pa pa, glede na to, da imam jaz šport na vodi, bom pa lososa zbrala, ne? Evo, super, še tole. Takole. Ok, super, hvala. Maliko, lej, tole bi pa res dobro ulov. Pet, greva. Bova še prišli nazaj. Pet.